Lepo pozdravljeni, dragi gledalci in gledalke. In vsi tisti, ki ste nas že gledali, ja, ponovno se nahajamo v Trzinu. V tej mali občini, kjer boste tudi danes deležni veliko, veliko dobre slovenske glasbe in še kaj vam bomo pripravili. Kaj vse se bo dogajalo? Pojdimo v dvorano. Zakaj, zakaj si odšla, saj si kot princeska ob meni bila? Zakaj, zakaj si z lažjo zavedno potrla, mi jasno ne bo. Zakaj, zakaj si odšla, zakaj se ljubezen nenadno konča? Zakaj, zakaj si s nočjo odšla brez poljuba, poljuba v slovo? Tebi srci hrepeni, brez tebe neskončno trpi, mi tvoje ime šepeta od neba višine neba. V sebi sem vedno verjel, rad bi le tebe imel, zbledele so tihe želje, izginile sanje vse. Sem vedno verjel, rad bi le tebe imel, zbledele so tihe želje, izginile sanje vse. Rad bi le tebe imel, zbledile so tihe želje, izginile sanje vse. Takole, tole so lovci, ki stavijo, oziroma baje je njihova trofeja jelena, je to res? Ja, jaz ne vem, če je to res, ker ponavadi jih zdaj nek 10 let hodimo sem gledat. Dobro, zdaj vi verjetno kakšne bolj tiste na dveh nogah hodite gledat, ali kako? Tu pa je zdaj, a tu snemate? Naj bi, ja.
Pol pa jaz to ne bom povedal. Zdaj. Ne bo povedal dobro. imate res zanimivo sestavo. Trije pevci. Bi vi kakšno pevko vmes? Ne, hvala. Občasno. Ne, tisto za občasno nisem mislil na odru. Ja. Sicer pa ja, samo Jelen, odkot prihaja. Mi prihajamo iz Cerknice, če veste, ki je tu. Cerkniško jezero. Tam tudi Jelene rukajo okolj, zato smo mi tudi Jelene. Na scene smo pa že zdaj, bo 10 let, bo drugo leto. Torej, drugo leto za 10-letnico mi pridemo v Cerknico, pa bomo naredili eno dobro, na Štajerskem pravimo temu čago, tam pri vas pravite zabavo, kakorkoli že. Pridemo? Ja, normalno, sej, če pridete, ne vem, ampak vabljene pa ste. Oh, hvala lepa. Zelo dobro ste to povedali. Ja, kaj je pri vam kaj novega, nove pesmi? Festivalu verjetno nimamo zdaj niče, ne? Ja, zdaj prav, kar ste slišali, to skladbico, Zakaj so odšla, je bila zmagovalka občinstva na Vurberke letos. In na predizboru v Nano se isto. Za drugo leto bomo pa videli, no, kaj se bo dogajalo. Mogoče kakšen festival Polka Valček, tam bi zmagal 100%. Pa tako naprej. Dobro, super. Ne bom vas več zadrževal, ker mislim, da občinstvo in naši gledalci bi radi še kaj slišali. Torej, gremo naprej z ansamblom Jelen. Stoji tam slivnica, strmo iznad jezera, od njo pa skriva se prelepa Cerknica. Razgled se k njej odpre, da strepeta oko, srce na plavo jezero in celo notranjsko. Gremo na slivnico gledat, kaj delajo stare čarovnice, ki medle tam jašejo. Gremo na slivnico gledat, kaj delajo stare čarovnice, ki medle tam jašejo. Majhna, a živahna občina s številnimi možnostmi.
Čeprav je Trzin tretja najmanjša občina v Sloveniji, saj meri le 859 hektarov, spada med razvite, bogatejše in gospodarsko pomembnejše območje naše države. Zaradi svoje ugodne lege Trzin sodi med tista slovenska naselja, ki so se v zadnjih letih najbolj razvijala in v katerih je prebivalstvo najhitreje naraščalo. V nekaj desetletjih se je iz umirjene predmestne vasice s približno 700 prebivalci prelevil v živahno, kipeče naselje z nekaj tisoč prebivalci ter bogato podjetniško in obrtno dejavnostjo. Naselje je razdeljeno na tri dele: Stari Trzin, novo stanovansko naselje Mlake in obrtno industrijsko cono. Stari del, ki je še ohranil nekatere značilnosti nekdanje podobe kraja, se od vzhodnih obronkov hriba Ongar širi proti Trzinskemu polju, ki je še v prejšnjih desetletjih prehranjevalo Trzin. V tem delu naselja je sedež občine, farna cerkev Župniščem, osnovna šola ter trgovina in gostišča. Naselje Mlake je zraslo na območju nekdanjih močvirskih majn in travnikov. Pretežno je namenjeno individualnim stanovanjskim hišam, v njem pa so tudi banka, vrtec in več gostinskih ter trgovinskih lokal. Tudi obrtno industrijska cona je zrasla na nekdanjem za kmetijstvo manj primernem močvirnem terenu. V njej pa so predvsem obrtne in manjše industrijske delavnice, razna podjetja, ki se ukvarjajo s trgovino, posredništvom in drugimi poslovnimi zadevami. Zraven pa je še precej trgovin, gostinskih lokalov, pošta, fiziocenter ter še več storitvenih podjetij. Trzinska občina meji na mestno občino Ljubljana. Hkrati pa je križišče pomembnih tradicionalnih poti proti Štajerski in Gorenjski. V bližini ležijo še druga, živahnejša poslovno-industrijska središča, kot so Domžale, Mengeš in Kamnik. Vse to prispeva k živahnemu poslovnemu utripu kraja, eden od adutov pa je tudi bližina ljubljanskega letališča Brnik. Kljub bližini prestolnice in hitremu razvoju pa je Trzin le še uspel ohraniti svojo identiteto, ki se je z ustanovitvijo lastne občine še okrepila. Občina se ponaša za dokaj dobro razvito komunalno infrastrukturo in dokaj visokim življenjskim standardom prebivalstva. V naselju se je razvilo družabno in društveno življenje s številnimi kulturnimi, športnimi in drugimi prireditvami, ki so lahko zanimive tudi za obiskovalce v drugod. Zaradi prijetne, dokaj neokrnjene narave v okolici je Trzin lahko prijetno izhodišče za izlete k bližnjim izletniškim točkam, kot so Dobeno in Rašica. Gozdovi in travniki v okolici naselja pa nudijo tudi lepe možnosti za sprostitev in rekreacijo v naravi. Dobrodošli v občini Trzin. Vsaka pesem piše note, sam ne vem zakaj. Misli moje pa bežijo tebi spet nazaj. Z roko v roki sva hodila, mlin se je vrtel. Vedno se spominjam, kaj je dal in kaj je vzel. Bil deležen sem ljubezni tvojih nežnih rok. Tvojih sem poljubov, veselil se kot otrok. Tiho sem te gledal, ko si šla kakor pomlad, a srce je govorilo, da imam te rad. V stari mlin, v stari mlin, o lep spomin, o lep spomin, o lep spomin, o lep spomin, v stari mlin, v stari mlin, v stari mlin, v stari mlin, o lep spomin, o lep spomin, o lep spomin, o lep spomin, v stari mlin. Si. Jaz pa samo v mlinu hodim, potok žubori. Naj se pesem in ljubezen zlijeta z vodo in
naj mlin prežene žalost, poje le za njo. V stari mlin, v stari mlin, o lep spomin, o lep spomin, o lep spomin, o lep spomin, v stari mlin, v stari mlin, v stari mlin, v stari mlin, o lep spomin, o lep spomin, o lep spomin, o lep spomin, v stari mlin. O lep spomin, o lep spomin, v stari mlin, v stari mlin, v stari mlin, v stari mlin, o lep spomin, o lep spomin, o lep spomin, o lep spomin, v stari mlin. Ja, pa smo mi tukaj le pri še eni mizi, tukaj pridni dekleti delata prtičke, to delata vi dve bolj v prostem času, a ne? Seveda, seveda. To, to je tako v prostem času, pa za dušo, kateri je duša malček. Aha, dobro. Utrujena, potem se gre pa to delati. Aha, vsa, takole bo vam idva tole malo pokazala tukaj proti tej kameri, tamle, ja. Takole. Da vam povem, kako se začne. Mislim, bova prišla tudi do tega, povejte mi, zdaj, ko ste v penziji, imate vi veliko časa, da to delate. Vsekakor. Imate, no, vsekakor. Super. Rjavc vam je dal Jurija penzije, oziroma... Ne, se to se ne splača prodajati. Se ne? Ne. Aha, ne. Dobro, ok. Ker ni noben toliko, bogat, da bi to lahko plačal. Potem je boljše, da na svojo penzijo pazite malo, ja. Povejte mi, koliko časa pa uložite v delo takih prtičkov? Ogromno, ker če vam povem, recimo, a že lahko povem, kako se Seveda, ja, vi kar povejte. Od tega, kar je narisano, vidite, ja. Se vsak Čakajte, element... tole morava takole pokazati na kameri, ja, kar povejte. Se vsak element podloži dvakrat, potem se začne rešili obod. No, in potem, ko je vse gotovo, se gre v pranje, in potem, ko je oprano, se zlika in gre v striženje. V striženje gre pa vse to, da lahko te tele ven pridejo. Te tole. Super. Ja. To morate imeti dobre škarje. Ja, posebne. Posebne škarje, super. Ja. Povejte, je kaj moških, ki bi to obvladale? Ne, za enkrat pa nam ni nič moških. Ne, nimate mislim planu. Mislim pa, da bi bilo dobro, če bi... Če bi gospod župan probal, ali kako? Ne, se gospod župan ima drugega dela, ampak recimo eno penzionistka, tle nič drugega ne delamo, ker samo šivamo. To se pravi, vtaknemo, pa ven lepo potegne. Vtakne, pa ven potegne, to bi znal vsak moški. Tako. Dobro. Ja. Tako sem slišal, ja. Dobro. Povejte mi tole, tudi vi to kaj prelagate na kakšen mlajši rod? Ne, mi zelo bi rad, ampak se veste, mladi so okupirani s študijami, z vsem drugim, pa še tudi mlad, se poznate, kako gre to, naj bo polno življenja. Tole je pa potem za zapolnitev kakšnih lukenj. To, ko bojo starejše, bojo pa prišle. Dobro, ohranjajte tole obrče naprej, bomo še rabili take lepe prtičke in uživajte življenje. Hvala lepa, na lepih željah se bomo potrudili v najlepši meri. Hvala lepa, mi pa jim dajmo en velik aplavz. Takole, nekaj smo spoznali, nekaj, bom rekel, obrti, ki upam, da ne bo nikoli zamrla. Z nami v Trzinu pa je sedaj ansambl, ki je, ne boste verjeli, pred 13 leti in pol dal naši oddaji ime Polka in Majolka. Ja, takrat pred 13 leti, ko še nismo vedeli, kako bi naslovili našo oddajo, pa so rekli fantje, pa naj bo to Polka in Majolka. No, za tiste
Štajerce je ponavadi bolj polka, bolj majolka, ko pa gremo kam drugam, je pa bolj polka. Ja. No, ampak kakorkoli, ansambel Dolomiti prihajajo iz okolice Ljubljane. V svoj ansambel so dodali tudi citre in sedaj jih bomo slišali v polni zasedbi. S pesmijo Veseljaki se nam predstavljajo Dolomiti. Soncu rdeči mak cvetil, pjev štrjanček je pozdrav horaču. Magar rdeček letu je žaril, stare pesmi pele so žanice. Ko se v risk odmeval je čez plan, nežno tisoč zvest je zasijalo. Od večer se je poslavljal dan. Skriva nam pogled, tiho so minili stari časi, kakor se osuje mako cvet. Stare pesmi pele so žanice, ko se v risk odmeval je čez plan, nežno tisoč zvest je zasijalo. Zvečer se je poslavljal dan. Kjer nekoč je veter zibal klasje, kjer je v soncu rdeči mak cvetil, pev škrjanček je pozdrav horaču. Na grdeček letu je žarel, stare pesmi pele so žanice. Ko se v risk odmeval je čez plan, nežno tisoč zvest je zasijalo. Večer se je poslavljal dan, nežno tisoč zvest je zasijalo. Pozvečer se je poslavljal dan. Osvežitev si želite, v bar Naomi odhitite. Verjetno najcenejši bar v mestu, na Tržaški cesti 23 v Mariboru. Osvežilne pijače, okusna kava in alkoholne pijače. Prijazno osebje. Posedite lahko tudi na veliki terasi, nazdravite pa lahko tudi v notranjosti lokala. Dobimo se na kavi v baru Naomi na Tržaški 23 v Mariboru. V njihova polna življenja je zarezala huda bolezen. Pomagajte jim nazaj v življenje in podprite pilotni rehabilitacijski program za bolnike s krvnimi raki. Pošlite Zdrav 5 na 1919.
pilotni rehabilitacijski program za bolnike s krvnimi raki. Pošljite Zdrav 5 na 1919. Modra jeklenka, modra odločitev. Najbolj ugodne jeklenke za samo 18,95 evra. Za področje Štajerske, Koroške, Prekmurja in Prlekije. Pripeljemo vam jo tudi na dom. Pokličite nas na 051-605-314. Veselimo se sodelovanja z vami. Modra jeklenka, modra odločitev. Pa je z nami Danilo. Danilo, lepo zdrav. Lepo zdrav, Mitja, ti lahko roko dam. Jaz sem ti povedal, ko bomo nekje tukaj blizu tvojega konca, res se je. Ponovno slišiva, vidiš pa sva se. Res je. Vsi pravijo, da sem Gorenc, čeprav nisem čist z Gorenske, ampak 25 let sem vedno, jaz pravim, da sem bil kar hišni inventar gor pri Jožovcu, ali pa na Gorenskem smo tukaj veselic preigrali in pač to nekako tako paše. Čeprav sem z Morosta, to veš? Ne, tega ne veš. Pa nisem vedel. Brezovca pri Ljubljani. Aha. Tako. Sem videl, da je tam bliz Ljubljana ima še zdaj košt, so med no, prsti. No, tako, ja. Tako, si opazil. Ja, ja, ja. Ampak je pa tudi res, da nam danes nič ni sabo prineslo, tako da se ga je Gorenska že... Ja, le, jaz vem, da ti imaš toliko daril in toliko sprejemaš vsega. Skratka, takmo človeku, kot se ti je težko kaj prinesti, ne? Pa pa hvala lepa, ja. Te rajš povabam mogoče na kakšen kozarček ali pa... Ali pa kaj drugega, ja. Tako, super, dobro, no, pustiva zdaj to. povej mi nekaj, poznamo te kot odličnega pevca ansambla Gašparji, še kaj nastopa z njimi? Moram reči, da sodelovanje z ansamblem Gašparji, še z veseljem se še odlažim, imamo recimo koncerte v tujini, ni več tako v takem obsegu, leto smo imeli 2-3 veselice v Sloveniji, take večje stvari, ena smo imeli straža pri Novem mestu, druga je bila oglarski praznik na Idrskem. Aha. Krasno, še vedno jaz pravim tista Avsenikov muzika, ki jo radi zaigramo, radi prepevamo, to imamo v krvi in po 20-25 letih kljub ansamblom, ki danes resnično je veliko dobrih, so še vedno nas radi spremljajo in nas povabijo. Moram pa reči, da pa seveda tudi takole se rad odeležim kakšnih nastopov samostojnih, povabila v oddaje, delam tudi po, celo po 25 letih sem začel, da bi rekel, samostojno malo delati, pisati kakšne svoje komade, sodelovati z ljudmi, kot je Franc Korbar pa Magdar Korbar, ki sta mi pomagala pri teh dveh vižah prvih. Skratka, glasba je moje življenje. To sem opazil, pa časa tudi prostega nimaš veliko zdaj, ali? Ja, moram reči, da sem kar precej zaseden tudi tako, da tudi veliko raznih rojstnih dnevov in obletnic grem veliko sam kot pevec. Zakaj pa ne, če takole prideš med ljudi in zapoješ, recimo, a lahko kakšno zapojeva zdajle? Čist tako, na suho. Bi sam, izvoli. Lahko? Ja, ja, ja. Evo, recimo. Jaz ne bom poleč. Prelepa Gorenska, ponosi mi ti, kdorkoli te vidi, te znova želi. Goroja planine in bistre vode, zelene planine, posod te krasi.
Evo Mitja, za tebe. Hvala lepa. Hvala lepa. No, tale pesem je bila za našega kamermana, ki je doma na Gorenjskem. Ja, se to je Gorenjska, veš, Trzin. Tako da... To so najbolj zavedni tukaj. Najbolj zavedni Gorenjci. Ja, bomo videli, ko bomo račun dobili za dvorano. Dobro, pustiva midva zdaj tole, še eno pesem bomo slišali, vmes se ti bo pridružila tudi pevka. Moja hči Manca. Tvoja hči Manca? Tako. Jabolko ne pade daleč od drevesa. Ja, tako pravijo, ne? Čeprav ona se z glasbo ne ukvarja tako profesionalno kot jaz, ampak nekje po naključju, ko smo prišli do tega sodelovanja, je rekla, oči pa se te cel življenje poslušam 20 let vedno, ne? In no, nastavno potem smo naredili tale krasen duetek in vesel sem, da je tudi nekako družinsko se to zgodilo in še skladba je taka lep naslov Rože s planin in jaz mislim, da bo tudi za poslušalce in gledalke, gledalce tudi zanimiva. Pa poslušajmo. Hvala lepa. Dobrih in mladih pevcev smo videli sedaj in resnično se Trzinu ni bati za preporod slovenske glasbe. Ja, ja, lepo je, da se mladi zanimajo za glasbo in upam, da bo čim več mladih pelo tudi v slovenščini. Ampak tukaj le ob sebi imam Nejca. Nejc, kako si? V redu. V redu. Tamle zadaj so ga zamešali za voditelja. Bi te kdaj mikalo? Ne, za enkrat še ne. Za enkrat še ne, dobro. Ampak vseeno se lahko malo predstaviš, kdo si. Jaz sem Nejc, bojem pri gospe Alenke Gota že drugo leto. Drugače sem pa po poklicu učitelj v prvem. V prvem razredu, aha, dobro. A veš, pri učiteljih v prvem razredu je vedno fino, ker ne vem, če je že kdo toliko krat ponavljal prvi razred kot ravno učitelj. Dobro,
Pa danes nimaš trema, ne? Pred učenci jo tudi nimaš. Ja, malo izmeri. Malo, dobro. Eno lepo pesem bomo sedaj slišali. Sedem let nazaj. In Nejc Novak. Hvala. Sedem let nazaj si zamč poljubila me. Sedem let dovolj je za me, da pozabite. Govorijo, da v mestu si lepša kakor prej, sem se zdi. Tisoč ljubic mi ne pogasi, nemirno krivo. Noč sem ga te ljubi, noč sem ga priznam. Še te vidim s drugim, še na drugo stran. Sedem dni ne spim, s prijatelji ne govorim. Sedem dni kadim, pije mi se ulice boji. Vem, za tabo laja čisto vsak, a težko je biti tvoj junak. Tisoč ljubic mi ne pogasi, nemirno krivo. Noč sem, da te ljubi, noč sem, da priznam. Če te vidim s drugim, bom še na drugo stran. Noč sem, da te ljubi, noč sem, da priznam. Če te vidim s drugim, bom še na drugo stran. Če te vidim s drugim, bom še na drugo stran. Noč sem, da te ljubim, noč sem, da priznam. Če te vidim s drugim, bom še na drugo stran. Malo
bolj naskrito. Vpraša za me, ki hodi zadnje čase, če sem se res spremenil in sem zaljubljen vase, pa mu povej, da mi dva sva vse to že imela, da sva tako kot mnogi morda preveč želela. Le malo bolj naskrito in malo bolj zares, ko mene več ne bo. Vse še vedno isto, ti parki in igrišča, ti hiše in dvorišča, ko mene več ne bo. Ko mene več ne bo. Alenka prenaša svoj dar na mlajše rodove. In veseli smo, da je tako, kajti samo s pomočjo takih ljudi se bo slovenska pesem še naprej pela. Tudi v občini Trzin. In to si zasluži en zares velik aplavz. Mislim pa, da je prav, da sedaj kar tukaj v mojo družbo povabim Manco Tominšek. Manca, izvoli. Manca, še ena pevka brez treme. Ja. No, vidiš, kako sem ugotovil. Povej, koliko let pa že ti pripevaš? V bistvu dobro leto. A? Ja, drugače sem pa že prej pela, no. Si že prej pela. Kakšne pesme pa imaš rada, povej? Predvsem tako. Vse. Predvsem tako. Vse. Ja, vse v bistvu. Dobro. Povej mi nekaj drugega. Glede na to, da smo rekli, da je pomembno, da imajo mladi pevci, bom rekel, neko zavest, da se veliko prepeva slovenskih pesmi. Povej, katera pa je tebi tista pevka, ki ti je kot slovenska pevka najbolj pri srcu? Ja, zdaj bo rekla Alenka Gotara, ne? Tudi ja, ampak... Kaj pa tako, no? Alja Nina Pušlar, tako. Ha? Povej mi pa takole, vedno poješ, ko greš na kakšne zabave, tudi mogoče za kakšne rojstne dneve, pa to? Ja, no, predvsem, ja, tudi s prijatelji, no, večinoma skripajmo. Aha, dobro, in kaj pravijo? Ja, no, duše niso, ne? So? Ja, super! Jaz mislim, da se boš sedaj zelo, zelo dobro odrezala. Še povej, kaj boš zapela? Zapela bom Ni mi žal od Nuše Derinde. Uf, tudi vam upam, da ne bo žal, ko jo boste poslušali. Izvoli! Ni mi žal, da sem ljubila, ne ni mi žal, da pred mi bom skrila svoj pogled. Moj solze vidijo, nedelja
spet pokrijem se in tiho čakam te. Osvežitev si želite v bar Naomi odhitite. Verjetno najcenejši bar v mestu, na Tržaški cesti 23 v Mariboru. Osvežilne pijače, okusna kava in alkoholne pijače. Prijazno osebje. Posedite lahko tudi na veliki terasi, nazdravite pa lahko tudi v notranjosti lokala. Dobimo se na kavi v baru Naomi na Tržaški 23 v Mariboru. V njihova polna življenja je zarezala huda bolezen. Pomagajte jim nazaj v življenje in podprite pilotni rehabilitacijski program za bolnike s krvnimi raki. Pošlite Zdrav 5 na 1919. Modra jeklenka, modra odločitev. Najbolj ugodne jeklenke za samo 18,95 evra. Za področje Štajerske, Koroške, Prekmurja in Prlekije. Pripeljemo vam jo tudi na dom. Pokličite nas na 051-605-314. Veselimo se sodelovanja z vami. Modra jeklenka, modra odločitev.
V njihova polna življenja je zarezala huda bolezen. Pomagajte jim nazaj v življenje in podprite pilotni rehabilitacijski program za bolnike s krvnimi raki. Pošljite Zdrav 5 na 1919. Lepši dan, ves srečo in soncem je obsijan. A tebi pri srcu zelo je težko, te manti oblak prekril je nebo. Veš, vredno življenju boriti se je, enka za zdravje, prijatelje. Na smeh se povrne in ogen v oči, vse to te že čaka na novi potek. Je sonce in dež, je žalost in smeh, vse to se prekriža na tvojih potek. Zaupaj le srcu in dobre ljudi. Spet sonce posije, polepša ti dni. Srečo in soncem je obsijan. A tebi pri srcu zelo je težko, te manti oblak prekril je nebo. Veš, vredno življenju boriti se je, enkrat za zdravje, prijatelje. Na smeh se povrne in ogen v oči, vse to te že čaka na novi. Je sonce in dež, je žalost in smeh, vse to se prekriža na tvojih potih. Zaupaj le srcu in dobre ljudi. Spet sonce posije, polepša ti dni. Spet sonce posije, polepša ti dni. Tako, dragi prijatelji, mi smo pri zaključku naše oddaje. In jaz upam, da vam je bila všeč, da ste uživali in obiščite še kdaj občino Trzin. Upam, da boste tu našli tudi kakšen kotiček za sebe. Sedaj pa na oder vabim še podžupana občine Trzin. Poznali smo danes Trzin po dolgem in počez, tudi v naši reportaži so ga videli naši gledalci. Spoznali smo tudi nekaj odličnih glasbenikov. Bi vi mogoče tudi šli v kakšno glasbeno šolo, kaj podobnega? Jaz osebno mislim, da ne, čeprav kot otrok sem prepeval v šolskem zboru, pa tudi zdaj še rad zapojem. Žena sicer prav, da ne lih najboljši, no, ampak jaz mislim, da dobro, no, ampak ne bom zdaj le tega dobro, teh dobro, talentov kazal. Ne bomo. Mogoče
bo kdaj tukaj kakšen, bom rekel, občinski zbor, pa bi takrat probala, ne? Jaz mislim, da v Trzinu kar poje, no, tako da mogoče, ko bom imel kaj več časa, se pa pridružim tudi trzinskim pevcem. Ja, zdaj sem slišal, da učiteljico dobro poznate, mislim, kakšno od učiteljic, tak da bo. Ja, ja dobro, pustimo zdaj to. Se pravi, spoznali smo danes Trzin po dolgem in počes. Veliko glasbenikov, veliko talentov imate tukaj. Sva še kaj pozabila takega, da bi našim gledalcem nekako naredila eno tako lepo pot, če jih bo kdaj pot vodila tukaj v Trzin, da le pridejo sem v ta kraj in mogoče tudi ostanejo. Ja, lejte, v Trzinu so dobrodošli vsi, poznajo nas sicer predvsem kot gospodarsko občino, ampak jaz verjamem, da tudi kot obiskovalec se bo v Trzinu lepo počutil, veliko ljudi iz okoliških krajev kolesari čez Trzin, se rado ustavi v prijetnih lokalih, se sprehodi po trzinski naravi, tako da Trzinci smo pa itak ponosni na svoj kraj in pravimo, da živimo ne tako kot sosedje, da mi živimo v najlepšem kraju v Sloveniji. Ja, sosedje nimajo najlepšega kraja v Sloveniji. Oni imajo mesto. Meni verjemite, ja. mislim, da je prav, da za konec našim gledalcem in gledalkam lahko samo združeno rečeva dobrodošli v Trzinu. Tako je, dobrodošli. Hvala lepa. Srečno. Nazad